Najprej vas lepo pozdravljam, vsem se zahvaljujem za to, da ste danes prišli. Posebej pozdravljam gospo Alenko Puhar. Tudi jaz vas vse, ja. In Adriano in vse druge Adriane, pa tudi tiste, ki niso. Ja, res, dosti nas je tukaj. Na začetku bi, če mi dovolite vseeno, par besed spregovorila. Pa mogoče res začneva kar tako, glede na to, da je tema današnjega pogovora posvečena ženskam in da se približuje 8. marec. Me zanima najprej, kakšen odnos imate vi do tega praznika, do 8. marca? Praznujete 8. marec? Ne. Ga nikoli niste? Veste, kako je? Z 8. marcem sem imela neki neprijetnih izkušenj. Živo se recimo spomnim, da sem enkrat prišla prepozno iz šole, zato ker sem tam v enem grmovju, ne vem, neke mačice ali kaj trgala in jih mami nesla in jih dala za 8. marc, pa je bila malo nejevoljna. Pa nisem dobro razumela, zakaj, ampak dobro. Potem, ko sem prišla v službo in so nam priredili eno tako zakusko, a ne, tako malo pokriviteljsko, in se mi je vse skup malo buta zdel. Potem, ko sem začela o tem resno premišljavati, sem si rekla, pa zakaj mene ne bi bolj spoštljivo in naklonjeno gledali vsak dan v letu, zakaj je treba iz tega nekaj posebenega lih en dan v tem na leto narediti. No, skratka, potem so se pa v družbi začeli oglašati že zelo kritični glasovi, kako to v glavnem se v neke pijanke sprevrže in kako, mislim, imajo moški več od tega, ker pač ga lahko se ga nažingajo in je skratka to podobno enim gasilskim veselicam in tako naprej in tako naprej. Skratka, en nimam prav prijetnega spomina na to. Tako da tega ne praznujem, se pa zavedam, da moram pred mnogimi 8. marci sem morala ali kaj napisati ali pa kaj povedati, tako tudi zdaj. Tako to izgleda. Ja, ste slovenska prevajalka, novinarka, aktivistka, ja, ne, ja. Na področju človekovih pravic. Ja, to sem bila, ja. Za vas je značilno, da zelo temeljito raziskujete življenjepise znanih Slovencev, ja, Slovenk, ja. 20. stoletja. In da ste, tako kot sem prebrala, pri 22 letih postali neke vrste disidentka, upornica, vse tako so vas začeli označevati, ko ste prevedli Orwella in njegovo znamenito knjigo 1984. Kako je bilo s tem? Kaj to pomeni, da ste takrat torej izstopili iz varne cone, recimo? Glejte, to je samo tako napol res. Torej, res je, da sem še kot študentka prevedla Orwellovo knjigo 1984, to je ta znamenita črna utopija oziroma distopija, a ne? In da je ta knjiga zame zelo veliko pomenila. Zato, ker mi je pač pomagala doumeti, v kakšni družbi živim. Ker tista družba, seveda, v kateri sem jaz takrat živela, imela precej potez te totalitarne Anglije iz leta 84. Zelo sem se z njo trudila, skratka, zelo resno sem to vzela. Moja angleščina je bila takrat še bolj slaba, jaz sem bila šele študentka. To je bilo še preden sem šla za eno leto v Anglijo, kjer sem se malo bolj naučila jezika. Ampak sem se zelo potrudila, zelo veliko sem, zelo zares mi je šlo. Zelo zares mi je šlo. Kakšni so vendar pa moram, ja, moram pa reči, da kar se pa odmevov tiče, pa to, da bi bila jaz potem kot disidentka pojmovana, to je bilo bolj potihem, veste.
V tistem času se za to knjigo ni javno noben niti zmenil, ne. Torej, v tistem času ni bilo nobenih tiskovnih konferenc pri izidu takih knjig, ne. Mislim, tiskovna konferenca je recimo bila, če so Cankarjeva zbrana dela išla, ali pa jaz ne vem, ne, nova knjiga v Prešernu, ne pa kaj takega. In nobenih recenzij ni bilo. Jaz sem potlej že čez mnoga leta poskušala recimo ugotoviti, kaj je Delo takrat pisalo o tej knjigi. Niti omenili ga niso, nikjer, niti notice drobne ni bilo. Torej, edino, kar se spomnim, da je išlo, je v študentski tribuni, ki je bila zmeraj nekoliko oporečna, a ne? Mislim, zmeraj. V valovih je to šlo, kar se tiče študentske tribune, a ne? In tam je išel en tak članek, drugač pa je bilo to vse tako na tihem slavno, na tihem slavno. Torej, knjiga je bila pa takoj razprodana, a ne? In jo je danes nemogoče dobiti. Tudi, če dobiš kje kakšen star zdelan izvod, to so bile zelo mu manjka par listov, zato ker to so bile zelo, to je bila žepna izdaja, te zenice imenovala ta zbirka, žepne knjige so bile in niso bile sešite, ampak samo zlimane. In a veste, v parih letih je ti slim popustil in skratka te knjige razpadajo. Ne? Je pa res, da je bila potem, ko je prišlo leto 84, dvakrat ponatisnjena, tako da se Aleš Berger, ki je takrat to urejal. Celo pri angleščini na maturi so jo imeli. A res? Ja. No, takrat, mislim, Aleš Berger se še danes pohvali, da je to knjiga, ki je največjo naklado dosegla od vseh, kar jih je on izdal. Tako. No, prva urednica, ki ima pa zasluge, da je bilo to prevedeno in da je to išlo leta 67, je bila pa gospa Mira Mihelič. In ona je moja mačeha, skratka, ona je bila poročena z mojim očetom. In je to men ponudila tako, ne, a bi ti poskusila, ne, no, tako, da sem imela eno tako štih probo z njo, če bi iz mene kdaj kaj takega postal, kot je prevajalka. No, veste, ko ste ravno omenili Miro Mihelič, mene, recimo, ko sem sedaj se pripravljala na ta najin pogovor, vseeno, ta vaša družinska, ne, zgodba, yeah, se mi zdi zelo zanimiva, yeah, ne, ker... Yeah. Ker dobro, no, jaz sem iz ene zelo pisane in zmešane družine. Vsi moji neposredni predniki so imeli otroke s vsaj dvema različnima partnerjema, skratka, moja mama je imela otroke s dvema različnima, moj očim tudi, moj pravi oče ima pa tri otroke s tremi različnimi gospemi. Vse dosti. Dosti in pol brato in pol sestra. Skratka, jaz sem odrasla v družini, kjer je bilo pet otrok in smo imeli tri različne priimke. Lepo, zanimivo. Zanimivo, ja. Ja. No, ko sem prej rekla, da mi je zanimiva ta vaša zgodba, mi je zanimiva tudi zaradi tega, ker vi ste išli, torej prvič iz intelektualne družine, ne? Ja. In drugič iz partizanske družine. A seveda, jaz ne samo, da sem da so moji starši bili partizani, jaz sem rojena v partizanih. Ja. Čist na koncu vojne, ampak vendarle še v vojnem času. In sodem tiste dojenčke, ki so bili evakuirani v Italijo. In to je eden od pomembnih razlogov, da sem se lotila tistele knjige, ki je tlele nekje pred vami. To je knjiga Partizanski zdravnik oziroma partizanski kirurg. Dr. Lindsay Rogers je napisal svoje spomine in je
to objavil in so mu to v slovenščino prevedli, ampak pošteno cenzurirali. Skratka... Kdaj je to prevedel? To so prevedli leta 1963, prvič. In so skratka močno ga okrajšali. Skratka, vse, kar je kritičnega o partizanih povedal, so črtali. No, in jaz sem zato potem mnogo kasneje zvedla, torej pred recimo 10 leti, in sem prebrala original in sem bila očarana nad tem človekom in sem to potem pošteno na nov prevedla. Pošteno pomeni, da nisem ničesar črtala, izpuščala, niti omiljevala, skratka potrudila sem se, da je to v slovenščini adekvaten prevod. Potem sem pa napisala tudi eno obsežno študijo, ki je tudi zdaj objavljena tam zraven te knjige. No in pomemben motiv za to, da sem to počela, poleg tega, da se mi zdi pač nezaslišano, da so ljudem takole jemle odzema beseda, a ne? Če se že napišejo spomine na pomembno poglavje slovenske zgodovine. A ne? Pomemben motiv je bil tudi ta, da me je vse življenje zanimalo, zakaj toliko govora, sovražnega govora do zahodnih imperialistov, do kapitalizma, do angloameričanov, ki so pač bili opisovani kot nosilci krivic in zločinov proti kaj vem čemu vse, a ne? Kaj pa je on recimo v tej knjigi kritičnega napisal o partizanih? Kako je videl? Recimo, kaj je bilo tisto, kar so zamolčali pri prvem prevodu? No, predvsem tisto, recimo, kar je kritičnega povedal o vlogi komunistične partije. Skratka, on je opažal, da je da komunistična partija absolutno dominira in da je zadušila vse druge skupine, ki naj bi po nekaterih trditvah sodelovale v tem osvobodilnem gibanju. Potem je opažal silno indoktrinacijo, a ne? Vsi so morali brati VKPB, ne vem, koliko med vami še to ve, to je ena kratka zgodovina, stalinistična zgodovina bolševiške partije. In da skratka gre partizanom zelo velik za to, da bi prišli na oblast in izveljali revolucijo, ne pa toliko za to, da bi se borili proti okupatorju. No, takih odlomkov je precej in to so vse ščrtali. No, imel je tudi nekaj zelo drznih in ostrih besed kritičnih zoper razne politkomisarje, zoper razne vosovce, ki so ga zasledovali in ovajali in mu štikali po prtljagi. Zoper Kidriča je povedal nekaj zelo krepkih besed in podobno. Tako. Bi nam lahko kaj povedali recimo o vaših recimo uporniških letih? Oh, moja uporniška leta. Mislim, nič posebej znamenitega in slavnega nisem naredila, razen, da sem bila že študentka, čist mlada brucka, ko so zaprli v tistem vročem letu 1964, ko so prepovedali perspektive, ukinjali toplo gredo na odru, a ne, ena pijani kmečki delavci so prekinili predstavo, to je Rožančeva topla greda, in da so zaprli Tomaža Šalamuna in se nas je nekaj študentov organizirali in smo pisali protestne plakate in smo jih lepili oziroma nabijali po raznih vratih raznih fakultet in predavalnic in smo imeli neko zborovanje, ki ni bilo nič posebnega, ampak mislim, da se je
udba takrat precej ustrašila. No, in da sem bila vse življenje, kaj ne rečem, precej prostodušna oseba, jaz rada tako zelo brez ovinkov in brez diplomatskih stran poti povem, kar mislim. In da je udba to opažala in da so me pač spremljali. Ampak vi ste zvedli pred kratkim, ne, da imate dosje. Kdaj ste zvedli, da vas je? Jo, to je stvar zadnjih let. Ne. Jaz sem takrat domnevala, sem pa kaj me je tudi kdo opozoril, ne, da se tako pač ne govori in da, če mi ni jasno, da udba to posluša in beleži. Torej, kaj več sem pa zvedla šele zadnja leta, ne? Recimo, dokaz za to mi je za eno novo leto, pred, ne vem, 4 ali 5 leti, dal Igor Omerza, ki pač raziskuje to vrstne arhivsko gradivo in je najdel karakteristiko o meni, ne? No. Kakšna desničarka sem, ne? Zato, mislim, je prav zanimivo. To je bilo iz leta 84, to je bilo napisano leta 84. In med drugim so zabeležili tudi kot hud prekršek, desničarski prekršek, to, da sem delala reklamo za Orwella 1984. Ne, mislim, za božjo voljo, kakšno desničarstvo je to, a ne? No, in da se zavzemam za... A veste, da sem pozabila tekst, no, zanimivo, ampak ba jaz sem se, da sodem med tiste desničarje, ki se zauzemajo za parlamentarno demokracijo, nekaj takega, no. Evo. Kot sem prej rekla, torej najprej ne vem, če sem povedala, študirali ste na filozofski fakulteti. Ja, na filozofski fakulteti, ja, jaz sem germanistka in komparativistka, tako je. Ampak nikoli niste poučevali, ne? Ne, jaz sem šla takoj v prevajanje in tudi v službo, mislim, kot novinarka, ampak v službi sem najprej predvsem prevajala, šele potem sem začela samostojne tekste pisati, a ne? No, in sem si kot novinarka v najrazličnejših publikacijah, jih je kar velike, ne pet, mende, tudi prislužila penzijo in sem danes upokojenka, no, že nekaj let sem upokojenka. Delali ste pa na delu, ne? Torej, začela sem na reviji Tovariš, pol sem šla na Delo, pol sem šla na Jano, pol sem šla na Telex, pol sem šla spet na Delo. Eno leto sem bila urednica sobotne priloge, drugače sem bila pa navadna novinarka na delu. No, tako. Lepo. Torej, kot sem že prej omenila, ste dobršen del življenja podrobnogled jemali znane ljudi. Ne? Ja. Angelo Vode, Miro Mihelič, Izidorja Cankarja, Leona Štuklja, knjige so tukaj. Ene par knjig sem prinesla, vseh pa neke so pretežke. Ja. Kako si izbirate pravzaprav te ljudi? Kako ti ljudje pridejo k vam? Kaj je za nje značilno? Recimo Leon Štuklj, ne? Izidor Cankarja. Ja, lahko nakratko povem, kratko, kako pa... Ja. Torej, Mira Mihelič je prišla do mene pravzaprav zaradi občutka dolžnosti, ker sem pač njena pastorka bila, a ne, in pol, ko je zrasla ideja, da bi eno knjigo posvetil, a ne, sem bila tako rekoč, sem čutila za moralno dolžnost, da to prevzamem. Angela Vode je prišla do mene zato, ker sem se začela zanimati že pred mnogimi leti za tako imenovani nagodetov proces. To je bil en grozen proces iz leta 47 proti, kaj vem, 12 ali 13 ljudem, ki so jih nezaslišano maltretirali in uničili. Štukelj je prišel do mene pa zato, ker sta dva možaka, ki se z njim veliko sta ukvarjala, eden je Ivan Čuk in eden je Aleš Vest, oba dva sta športnika.
in profesorja na fakulteti za šport, jaz sem pa precej nešporten tip, veste. Meni drugače ni prišlo na misel, da bi se športom ukvarjala, pa o športu kaj pisala. No, skratka, ste me povabila zato, ker sem edina, ki se je za Leona Štukla zanimala kot za sodnika, za pravnika. A ne? Vsi so bili samo polnih, mislim, vse so zanimale samo njegove kolajne in njegova kondicija, se veste, da je bil star 100 let, pa je še zmeri naredil, ne vem kakšno stojo, pa ne vem kaj, a ne, skratka. Vsi so bili čisto čarani na tem. Jaz sem pa to tradicijo, v to tradicijo se vmešala z zanimanjem, kaj je se zgodilo Leonu Štuklu, da ni mogel biti, da ni bil več sodnik, da ni mogel biti sodnik, čeprav je bil pravnik, in da se da on tej plati njegove usode nikdar nihče nič rekel. No in sem se začela za to plat zanimati in sem tudi šla k njemu na intervju. In sem ga to spraševala o tem, kako je študiral pravo, zakaj je študiral pravo, kako je bilo v starih časih, ne, biti sodnik, kaj si misli o smrtni kazni, pa take stvarija, ne. Skratka, jaz sem ga osvetlila kot, rečemo, enega inteligentnega, izobraženega človeka, ne glede na telovadbo. No in je nastal en zelo zanimiv intervju, a ne, in skratka zanimalo me je tudi to, kaj se je zgodilo, ne, in sem tako prišla do ugotovitve, da so mu leta 1945 enostavno prepovedali opravljati sodniški poklic, a ne. In sicer so ga postavili pred sodišče v družbi še treh drugih sodnikov, ko so začeli intenzivno in sistematično čistiti oziroma delati čistko med sodniškim kadrom. A ne? Zanimivo je, da je on sicer to na tem procesu bil oproščen čez dve leti so ga pa maltretirali. Ampak čeprav je bil oproščen, so mu prepovedali opravljati sodniško službo. Kar je zanimiv fenomen, ne, da ti pravzaprav ne dokažejo, da si kaj kriv, ampak sodnik pa ne smeš biti. No? Te stvari so me zanimale in te dva možaka, ne, Ivan in Vest, ki sta, kot rečeno, profesorja, eden je zdaj tudi v pokoju na fakulteti za šport in jo raziskujeta, zlasti društvo Sokol in Sokole, sta me povabila, če bi jaz bila del njune ekipe in če bi kaj pomagala, da bi eno pošteno knjigo naredili in smo skratka pred dvema letoma izdali knjigo Leon Štukl in tovarišija, tako da se ve kako in kaj in smo zbrali zelo veliko dokumentov. Med drugim sem jaz odkrila te sodne spise o procesu proti Leonu Štuklu in je prav pretresljiva zgodba. On je še živel, ne, takrat, ko ste obelodanili ta del? Ne, on je bil pokojen že precej časa. Je pa živel seveda zelo dolgo, je bilo 101 leto ali koliko je bilo, je bilo 102. Ne, ta knjiga je pa stara zdaj dve leti, ne, tako da tega ni doživel. Je pa doživel skratka počastitev, a ne, dobil je posebno olimpijsko odlikovanje od Samaranča, a ne. Dobil ga je prej od tega mednarodnega olimpijskega komiteta, kot je pa dobil Bloudkovo nagrado, a ne. To nas tudi zanima, zakaj Dimana so Leona tako
Kakšne, ja, kakšne zamere so vse te to bile? No, lejte, to so te tipične zgodbe, ki pač so povezane s 45 leti komunistične dominacije in mnogih krivic, ki so se mnogim ljudem takrat zgodile. Mm-hmm. Mogoče je čas, da se sedaj lotiva kar Angele vode. Ne? Dobro, zdaj pa čas, da se lotiva Angele vode. Ja. O, ker govoriva ravno o krivicah. Ja, ker govoriva o krivicah, to je tale. To je njen skriti spomin, njena knjiga. Lepo prosim, ja, če jo predstavite. Če bi Angelo predstavila. Torej, Angela Vode bi imela leto 130-letnico rojstva, oziroma 130-letnico rojstva ima, januarja je bila rojena. In je bila ena najbolj markantnih slovenskih žensk. Bila je v svoji mladosti zelo pravičniško zagreta za zoper krivice in za boljši položaj delavcev in žensk in učiteljic. Bila je bila je učiteljica otrok s posebnimi potrebami, rečemo danes, a ne skratka, nekoč so pa rekli, ker preprosto za ostalimi otroki, zato se je po učiteljišču specializirala. In je bila izrazito... predvojna komunistka, ne? Ja, bila je zato takrat komunistka, ena od prvih komunistov, torej tam leta 20, ne, je stopila v tisto stranko, ki takrat se še ni imenovala komunistična, ampak ne vem, socialdemokratska, že ne vem kaj. In je... torej tista predvojna komunistična partija je bila ena zelo čudna zadeva, veste, neki let ni bilo nobene aktivnosti, pol so je spet malo obudila, bila je skratka prepovedana stranka, tako da so bili vsi člani tajno, a ne, koma je kdo za koga drugega vedel, v takih trojkah so nastopali. No in Angela je že v 30-ih letih, ko so se začele te čistke, grozne, hude čistke stalinistične v Rusiji, imela ene čudne pomisleke do tega, do take politike. Potem pa, ko je leta 1939, ko je Stalin sklenil pakt o nenapadanju s Hitlerjem, a ne, in ko so Rusi napadli Finsko, je pa ona na glas se temu uprla in je rekla, da pač ne bo sledila direktivam partije, ki je prepovedala antinacistično propagando. Nenadoma je postalo neprimerno, da bi človek rekel zoper fašiste in naciste. Angela je rekla, da tega pač ne more, na to ne more pristati, da je to nezaslišano. No in so skratka sklicali sestanek in so jo vrgli iz partije, izključili. In ona je takrat si recimo ustvarila pri teh vodilnih komunistih, a ne, sloves trmoglave, svoje glave, predrzne babe, ki pač ne posluša direktiv. Partijska disciplina je bila pa v tistih časih začetek in konc vsega, ne? Tako kot je vodstvo partije reklo, tako mora biti. No, in so ji to neposlušnost silno zamerali in so jo zelo klevetali v času vojne. In potem skratka po letu 45, ko so prišli na oblast, samo čakali, za katerim voglom jo bojo lahko počakali in začapatali. In so skratka prišli do in so ustvarili to skupino na Godetovo, ki ni bila nobena prava skupina, ne? Zato ker se vsi niti poznali niso, ne?
ali pa samo bežno, kakorkoli, no, ustvarjali so, zmontirali so, zmislili so si eno vohunsko skupino, ki izdaja ne vem kakšne skrivnosti zahodnim imperialistom. In je skratka bila obsojena na 20 let zapora. Ga je prestajala torej v Ljubljani, v Begunjah in v Rajhenburgu. Bila je pomiloščena, kaj leta 52, se mi zdi. Potem, ker so ji oduzeli državljanske pravice, kar je bila nekoč samoumevna kazen za vse politične kaznice, vsem so ali za trajno ali pa za, ne vem, dobo recimo 5 ali 10 let vzeli državljanske pravice. Skratka, ni mogla dobiti nobene službe, nobenega dela in je živela od miloščine oziroma vzdržvala jo je njena sestra. No, hvala Bogu je njen razum in njen značaj kljub dolgoletnemu zaporu prišel ven intakten. In je začela opisovati, kaj je prestala. In potem, ko je to popisala, je to skrila. In to je bilo skrito tam pol od, kaj vem, leta 72 do leta 92. V enem župnišču, pri svetem Jakobu. Potem je njen nečak, ki je emigriral v Ameriko, to hotel izdat, pa nekako ni vedel, kako in kaj, in je začel iskati nekoga v Sloveniji, ki bi to za to poskrbel in v zvezi s tem kaj naredil. In je skratka mene poiskal in mene prosil, če bi bila jaz to pripravljena narediti, poskrbeti za njeno slavo, pa ni povedal, zakaj gre točno. Potem je zbolil za rako, tako da se nisva nikdar v živo videla in nikdar do konca zmenila, kako in zakaj gre. Ampak skratka, eno leto po njegovi smrti je njegova vdova prišla z eno veliko škatlo iz Amerike v Ljubljano in me je poiskala in je rekla, to je John vam zapustil, če boste tukaj najdel kaj vrednega. In jaz sem pregledovala tisto škatlo polno raznih papirjev in sem ugotovila, da so tukaj noter eni spomini na zapore. Ja. Nisem prej vedela. Nekaj je namigval, ampak nikdar ni bilo to jasno izrečeno, ker je, kot mnogi ljudje, ki so dali take izkušnje skozi, ne, John Spindler po telefonu bil precej previden. Nikoli ne veš, kdo te posluša in kdo bo, a veste. Ja, no, to je to ozadje. Ne. No, jaz sem potem ene 3 leta sedela na teh papirjih, ker sem hotela čisto vsak podatek preveriti, pa vsako osebo dešifrirati, kdo to je. In sem napisala zelo obsežne opombe, a ne, za vse te ženske, s katerimi je bila zaprta, in za druge ljudi, ki so tukaj not bili, ki so tukaj nastopajo. Ne. No, in ko sem to ponudila založbi Nova revija, ne, je bilo veliko vzhičenje in to je bil velik dogodek. To je bilo leta 2004, vidite, kmal bo 20 let. In knjiga je naletela na izjemen odziv in je bila skratka še 2-krat dotisnjena, ne, tako da so pravzaprav 3 izdaje. Zdaj se jo ne dobi več, ne? Ne, nikjer se jo ne dobi. To je pa nemogoče najti.
To je velika redkost, ja. Tako da je marsikomu zelo veliko pomenila, marsikomu odprla oči, a ne, ker si do tedej cele vrste stvari ljudje sploh niso znali predstavljati. Ne? Recimo, pri vsem afežejstvu in feminizmu in tako naprej se nikdar nihče ni ukvarjal z usodo zaprtih žensk. In nikdar ni nihče niti preštel do Milka Mikole in do mene, ni nihče šel štet, koliko žensk je bilo zaprtih. Koliko jih je bilo? V prvih povojnih letih je bila četrtina, torej 23-24 odstotkov vseh političnih zapornikov so bile ženske. In to je strašna številka. To si ne morete predstavljati, kako grozen visok delež to je, a ne? In ga verjetno zato tako skrivajo, ne? Ker to je naravnost neverjetno. V predvojni Jugoslaviji, torej v stari Jugoslaviji, je bil v Sloveniji en sam zapor za ženske in noter jih je bilo tako 70-80, maksimalno 100. Ne? In to je bilo v Begunjah, kjer je ta zapor deloval približno tako, kot malo strožji samostan. Tudi imele so ga in vodile so ga nune in so pač skrbele, mislim, to je bilo tako, no, bilo je, vezle so, šivale so in ena najhujših potez te represije je bila ta, da niso smele klepetati. To je bilo zelo tiho, zelo tiho se je moralo vse odvijati, tako kot v večini samostanov, ne, kjer je ena zadržanost, dobro večer, živjo, ker je vlada ena zadržanost, da veste, v kretnjah, v obleki in tudi v klepetanju. No. Tako da tistih par žensk, bilo jih je samo ene 5-6, ki so bile v stari Jugoslaviji kaznovane, obsojene kot politične zapornice, so tistih par mesecev, in zmer je šlo samo za par mesecev, preživele na Hrvaškem. Meni se di, da je bila Slavonska Požega, ali kaj je bilo. No, skratka, Vida Tomšič, pa Lidija Šentjurc, pa kdo še, so bile zaprte v tej Slovenski Požegi. In to nekaj mesecev, ne več. Po letu 45 je bilo pa na stotine in na stotine teh žensk, ne. Ki niso vezle, verjetno, ne. Ki ni bila kazen, da so bile v tišini, ampak ja, so... ampak so delale k živida v najbolj nemogočih razmerah. Ena od strašnih potez tega obdobja, teh prvih 10 let represije, je recimo ta, da ni bilo nobene popustljivosti do žensk, ki so imele majhne otroke. Ne? Tale gospa, ki nastopa na tej fotografiji, a ne, na sredini, to ni Angela, to je Hilda Hahn, to je ena Dunajčanka, ki je bila obsojena na dahovskem procesu, najprej na smrt, posojo pa pod pritiskom avstrijskih diplomatov so iznižali kazen, no, ona je skratka sedela z Angelo. Ona je imela doma mejhenega otroka, tista punčka je bila stara, ne vem, meni se di, da 3 leta ali pa 2 leti. Jaz sem zvedla za usodo ene gospe, ko so jo prišli aretirati in so doma v stanovanju pustili dojenčka. Vem za usodo ene gospe, ko so jo najprej so zaprli moža, potem so zaprli njo in ko so jo prišli aretirati, jih je lepo prosila,
da ne, je ne zaprejo, ker bo otrok prišel iz šole, hodil v prvi razred in ne more, kaj bo, ko se bo znašel pred zaklenjenim stanovanjem. Tega človeka, ki je danes malo mal starejši od mene, poznam, ga vsi vi poznate po imenu. No, skratka, hočem reči, ena nezaslišana krutost, brezobzirnost. A ne? In zato se nihče ni nikoli nič zmenil in o tem ni mogoče nobene študije najti, pa imamo inštitut za kriminologijo, pa ne vem kaj vse. Angela je potem se dotaknila toliko ljudi, a ne, da so na televiziji sklenili posnet film in jaz sem zaprosila Majo Weiss in so posneli en igran film o njenem življenju, pa tudi en dokumentarc, kjer pač vsi, ki so jo poznali in ki so jih lahko še našle, to je ne 10 žensk, so pa o njej povedali, kar pač jim je ostalo posebej v spominu oziroma, da so jo orisali njen lik. No, tako da je nastal tudi en dokumentaren film o odkrivanju skritega spomina. Ampak ta film se mi zdi, da ni bil ravno najbolje ocenjen. Ne, ta film ni bil dobro ocenjen, doživel je prav surovo zavrnitev, torej niso ga hoteli predvajati, niso ga vzeli v program portoroškega filmskega festivala, čež da ne ustreza njihovim visokim kriterijem. Kaj naj rečem? Nič ne bom rekla, a ne? Ja, bolje, da ne. Bolje, da ne, ja. Gospa Puharjeva, ukvarjali ste se tudi z položajem recimo družin, žensk vzgoje ja. Na Slovenskem v drugi polovici 19. stoletja. Ja. Bi se dalo neke ptičje perspektive pogledati pravzaprav na žensko v 19., 20. do danes stoletju. Kaj je Slovenci, kaj je slovensko žensko? Recimo enkrat je Boris Pahor na enem literarnem večeru rekel, glede na to, da je bil zelo pesimističen, ne, kaj se dogaja na Slovenskem, še vedno zelo nekritično sprejemamo ali množica recimo sprejema represijo v času totalitarizma, nekateri celo jočejo in hrepenijo po Jugoslaviji in ne, jo kujejo v zvezde. In torej Pahor je rekel, da če bo kdo ta slovenski problem rešil, da je to slovenska ženska. A je kaj na tem, je kaj na nas, da bi Moram reči, da je Boris Pahor en zelo emocionalno prežet človek, ki ima zelo rad ženske, on je bil tudi nenehno zaljubljen. Mogoče tudi zdaj. Mogoče tudi zdaj. Skratka, tako da se nič ne čudim taki njegovi izdaji. Glejte, samo trenutek. Jaz mislim iz tega zornega kota, ker mi smo recimo matere, ne, pa gledamo recimo korak naprej in želimo svojim otrokom, vnukom, potomcem, ne, narodu recimo, lepše, boljše čase. Seveda želimo, seveda, iz vsega srca želimo in mislim, da se tudi zelo trudimo. Torej, jaz vam lahko rečem, da imamo v slovenskih ženskah izredno dobro mnenje. Mislim, da toliko kot naredijo in koliko dosežejo in kako dobro se odrežejo predvsem pri večini stvari, ki se jih lotijo, jaz bi nas potrepljala po rami in rekla bravo. A ne? Zakaj pa je revolucija vseeno, kako bi rekla, uspela osvojiti ne, take množice, pa recimo kaj ste v Ljubljani
prvih letih revolucije, ne, trojke, veliko ja. Ženske sodelovalo. Ja. Ne, ja, to je en nenavadnih fenomenov v sodobni družbi, da se v vseh teh gverilskih gibanjih zelo izkaže precej ženska. Ne? To ne velja samo za partizanščino pri nas, ampak seveda tudi za različna te gverilska gibanja v Južni Ameriki, pa jasno tudi celo med Palestinci in v ISIS-u in tako naprej. Ne? To je sodoben fenomen, ko prvič veliko žensk želi biti enake moškim na njihovem terenu. Drugič pa tudi, da se veliko žensk pusti izkoristiti. To je eden od zanimivih fenomenov. Da vam osvetlim to takole. Torej, rekla sem, da je v prvih desetih letih ne, bil v Sloveniji, pa tudi v Jugoslaviji, verjetno je podobno, ne, izredno visoko procent političnih zapornikov ženskega spola. A ne, takrat je mene to začelo zanimati in sem se razgledala po svetu in poskušala ugotoviti, kaj se dogaja. No, in sem skratka, bom rekla, ugotovila, da je po vsem svetu delež ženskega kriminala izredno nizek. Recimo tam 2-3% kriminala so krive ženske. V nekaterih družbah oziroma v nekaterih državah pa nenadoma ta procent silovito zraste. Tam na 10-12%. In ko so poskušali ugotoviti, odkot to, kaj se pravzaprav dogaja, da je nenadoma to, že, ugotovijo, recimo, ugotovili so, recimo, zdaj govorimo o zadnjih 20-30 letih, a ne, ne zadlje nazaj v zgodovino, da je trgovina z mamili tukaj dosegla neki neverjetno, mislim, ubrala čist zanimive in seveda grozovite nove poti, a ne. Kriminalci so pogruntali, da ženske dost lažje preslepijo carinike in policaje in da če jih že dobijo, dobijo blažje kazni in so začeli množično rekrutirati ženske oziroma pritiskati na nje in to seveda tudi na te perfidne zapeljive načine, a ne, a veste, da najprej eno žensko omrežeš, ne, jo osvojiš, da se zaljubi vate in ne vem kaj obljubiš in tudi narediš marsikatero uslugo, potem pa zahtevaš to v povračilo in ko je ženska že na pol ali tri četrt ujeta, nima več kam in sprejme tudi take popolnoma nore in mislim pogubne postopke, kot je to, da pač greš ilegalno nositi, ne vem kakšne tovore mamil v raznih želodcu, črvesju in podobno. Ne? Ugotovili so, da ti kriminalci potem množično rekrutirajo tudi otroke oziroma mladoletne osebe in tudi med njimi zelo veliko deklet, ne, ki so zaradi tega, onega ali tretjega posebej ranljive, a veste, velik deklet, če se doma skregajo, odide od doma in se potem znajdejo v teh mestnih džunglah in tako naprej, a ne, in so zlahka plen za tudi take
take akcije. Ne? To je recimo eden od pomembnih faktorjev v tem rastočem številu žensk, ki pridejo v nasprotje z zakonom. No, sicer pa, da se vrnemo nazaj med nas, ki nismo kriminalke in nismo kriminalci. Ne? Jaz se zavedam, da je v tej sodobni Sloveniji, ne, zadnjih 30-ih letih zelo moderno tarnati na tem, kako se je položaj žensk poslabšal. Ne. To se dogaja nenehno in ko sem danes odprla tam en portal, zdaj ne vem, kaj je že glih bil, sem videla, kako Marta Kos, gospa Marta Kos, jamra, da živimo v času retradicionalizacije. Nisem si zlomila jezika. Retradicionalizacije. Ne? Skratka, kako se ženske sili nazaj za štedilnik in ne vem kaj, ne vem kaj. Ne? No, ob takih tožbah, ne, si jaz zmeri vprašam, po kakšnih kriterijih pa to sodijo. Ne? In če se zdaj ostanem recimo pri tej gospe, ne, Marti Kos, ne, ona je bila diplomatka, ona je bila veleposlanica, potem je med odstopila, ali kako je že to bilo. In skratka, v tem fohu, da tako rečem, nekoč v tistih prejšnjih časih, ko ni bilo retradicionalizacije, ne, recimo v dobi, ko je za našo enakopravnost skrbela komunistična partija, ni bilo nikjer nobene veleposlanice. Ne, mislim, v Sloveniji. Ne. To govorim o našem kosu zemlje. Ne. Saj jaz ne poznam nikbene, če je kdo med vami, kdaj se kakšno slišal, naj mi lepo prosim pove. Jaz vem za eno Stano Tomašević, meni se di, da je bila Srbkinja, za drugo pa nikdar nisem nikoli slišala, da bi bilo med slovenskimi diplomati oziroma diplomici, da bi bila kakšna ženska. To se je zgodil šele pol leta, po letu 90, a ne, ko smo imeli nenadoma tudi konzulke in veleposlanice in tako naprej. Ne. Ali pa, ne vem, vzemmo, ko gledamo kamero, za primer televizijo. Ne. Kdo med vami se spomen, kako izgledala televizija pred letom 90? A ne? Imeli smo napovedovalke, ki so bile lepe in so imele natupirane lase, in, ki so povedale, kaj bo na programu. A ne? In v resnih informativnih oddajah so imeli eno ali dve osebe, ki sta nastopale samo kot bralke tujih novinarskih tekstov. Niti enega novinarja ni bilo, recimo v TV Dnevniku, ki bi bil ženskega spola. To so bili vse sami moški. Šele po letu 90 je nenadoma in prišlo na misel, da bi bilo dobro, da bi tudi kakšne gospe nastopale. In nekaj časa so imeli v paru, moški pa ženska. Se spomnite vi tega? No, danes je prevladujejo ženske in to tudi na najvišjih položajih. Na slovenski televiziji že tako, ne? Mislim, imamo direktorice, urednice in imamo vodilne novinarke, ne? Tudi če ni Tarča, ne? Se so še številne druge oddaje. Skratka, resnično ne moreš govoriti, da je bilo leta 1965 čist drugač. In celo boljše. Ja, in to mnogo boljše in bolj enakopravno, jaz ne vem kaj, kaj vse še, a ne. Mislim, to so navadne izmišljotine, ki so mogoče narejene na, mogoče je trenutno res malo manj žensk v parlamentu, ali pa tudi ne, a veste, da res ne vem. Ne? Ampak skratka,
Pri teh obtožbah, recimo, ne, ali jamrarijah, ali kakorkoli že temu rečemo, se je zmeri pametno vprašati po kriterijih, po katerih je kdo kaj do tega sklepa prišel, kako, kaj je proučil, kaj je preštel, kaj je pregledal in kaj je ugotovil. Ja, se strinjam. Tako da, skratka, glejte, te ženske kvote so včasih že zelo nasilne. Ja, v teh kvotah je včasih že prav mučno. Ja. Tako. Veste kaj, samo še eno vprašanje imam, se približuje v koncu in sicer mene zanima, sedaj sva govorili o ženskah, rekli ste, da zaupate v slovensko žensko, ampak navkljub samo, mislim, da je veliko še družbeno-političnih delavk med nami, tako med intelektualkami, med novinarkami, pravnicami, ki so absolutno ki so absolutno prepričane, da v svoj prav in da imajo samo one prav in da samo one zato smejo imeti svoj glas in nikdar ne dvomijo in tako naprej in tako naprej. Bog se nas usmili. Zakaj je temu tako? Ker recimo, vi ste raziskovali, morali ste se do določenih vsebin prikopati, zato ker so bile poti zaprte in določena besedila cenzurirana. Da soba v Nuku je obstajala. Da font je bil, za skrite stvari. Sedaj imamo vse na razpolago, gre za izobražene ljudi in po nekem, ne vem, kako bi temu rekla, stokholmskem sindromu, ne priznajo in nočejo videti. Tako da poznam ženske, ki so pametne in izobražene in ko rečeš, ni moglo biti vse tako lepo, se imamo povojne poboje, rečejo, ne verjamem. Kaj se nam dogaja? Mislim, kako to preseči? Kako se osvoboditi? Ja, glejte, to bi bilo bolj šni, take vprašati, ne mene. Ne. Jaz vam lahko odgovorim pač, da se zelo trudim, da bi, jaz se ukvarjam v glavnem pri tem delu, mislim, pri pisanju biografij, s katerimi se pač zadnjih 10 let ukvarjam ali še več. Silno trudim, da bi prišla do avtentične resnice, ker mi je popolnoma jasno, da so mi večino življenja resnico prikrivali, to je eno, in drugo, da se jo, da so nakopičili silno veliko leži. Jaz pač trmasto ustrajam, da imam pravico zvedeti, kaj se je zares zgodilo, kako je bilo in da si ne vzamem pravice in možnosti, da to naravnost indirektno povem oziroma napišem, naklempram in natisnem, ali pa včasih tudi takole govorim. Lepo, najlepša hvala. Zdaj pa samo še res zadnje vprašanje z moje strani. Ja. Kaj je tisto, kar je globoko v vas in kar vas dela tako močno, ker ste močna ženska? Kaj je tisto, da vi tako razmišljate in delate za to in ste bila zaradi tega veliko krat tudi tepena med navednicami? Lepše bi vam bilo verjetno v življenju? Ne bi bilo lepše. Veste, koliko bolj zanimivo je, če človek, poslušajte, to je vendarle največ, kar človeka napolnjuje. Ampak v nekem času ste zgubili službo. Ja, na robu sem bila, nisem bila čist zgubila, pač pa sem zgubila ene par položajev, to pa. Glejte, če človek se zaveda, da tisto, kar počne, dela, da je prav, da je častno in da je predvsem vredno, truda, potem je to povzroča eno notranjo gretje, eno radost in zadoščenje, samo po sebi, samo po sebi, ne zaradi kakšnih zunanjih, ne glede na to, kakšne so zunanje posledice. Ker veste, kakorkrat, kol sem bila že tepena, tako v narekvaju,
Je tudi zelo veliko ljudi, ki mi je zelo hvaležnih in me trepljajo in me spodbujajo. Meni se dogaja tudi, da me sreča kdo na cesti, ki ga ne poznam. A ste to vi? Ja, no in tako, skratka, da dobivam to vrstno zadoščenje občasno, a ne? In to potlej pač pomaga človeku k enemu mirnejšemu življenju. Nisem pa jaz rok zvezda, da bi pričakvala, da bo raven 100 000 ljudi na enem stadionu, ki mi bo vpil in ploskal. Meni zadoščuje manjša publika ljudi, ki so. Torej, ste zvesta sebi. Sem zvesta sebi, jaz. Tako, hvala. Super, lepo. Gospa Alenka Puhar, jaz sem danes zelo počaščena in zelo vesela, da ja, sem. Ja, pa ste tudi zadovoljni. Ja, zelo zadovoljna. Hvala. Nekoliko preve sem imela. No, upam, da ste kaj izvedeli. Če pa ne, bomo kdaj drugič nadaljevali. Drugič nadaljevali, ja. Tako da najlepša hvala. Jaz prosim. Samo hvala. Hvala. Ja, kako lepo je bilo. Hvala. Hvala, gospodje, hvala, gospejo. Tudi vam hvala. Vi ste zelo pozorna in prijetna publika. Ja.